Živijo, jaz sem Peter, dobrodošli na kanalu V naravo. Danes se potepamo pa spet po Posočju. Danes sem za izhodišče izbral eno najbolj odmaknjenih pa neobljudenih dolin v Posočju, Bavšico, in moj cilj je Bavški Grintovec v delno okrožni turi. Gor se spnem do ene od planin, ki sem pozabil, kaj je. Bomo pogledali na tablah. Potem pa po desni strani se gor sprem na greben, grem na Bavški Grintovec, pa dol bom šel pa proti Trenti. Vem, da je tam del poti zaprt, ampak smo ga že 2 leti nazaj ali 3 šli čez, je tam podor 2-3 metre. In bom šel čez, pa se bom pa nazaj tlele vračal v Bavšico, ampak no, previsok kamen je bil, pa sem brcnil vanj. V glavnem, lušten bo. Je pa tole ena, tako sem rekel, bolj osamljenih dolin, pa tudi ena lepših, res je. Tle sem že, enkrat sem že imel za izhodišče, ko sem šel na Bricelk, najvišji vrh Loškega grebena. Tisti video bom dal opis, tudi fantastična tura, tako da gremo v akcijo. Kot je za pričakovati tlele, je že tudi ob štartu tale planinska pot dokaj sramežljiva. Se pa že prav veselim telih pogledov na Loški greben od malo višji, ki mora biti pa fantastični. Še dobro, da je veliko vlage, da bom imel lepo mokre noge, da me ne bo vroče, pa čevlje. Lušten je. Pa super je tudi, ki je kar nekaj kopriv. Po Bavšici ne teče tudi nobena voda, se pravi nižji dol, ne. Torej tale ponikne in gre proti Soči, oziroma proti Koritnici. Tole je pa še sneg. Kar divje. Moram reči, da ful uživam v hoji čez koprive in iskanju poti. Tam pa ravno plazu nekje sem zgubil potko, tam, ki je bil sneg, sem pa 15 minutah spet našel. Kot si pa lahko zamislite, sem se po telem blodenju, kako bi rekel, segrel. Upam, da bo šlo naprej bolj gladko. Dajmo pogledati.
Že po 45 minutah sem ugotovil ene par stvari v tem kraku Bavšice. Da tukaj praktično ne posije sonce, bo čez 1-2-3 ure. Pa razumem po eni strani, da je pot, da ni prav priljubljena oziroma da ni obljudena, ampak po drugi strani je pa lahko PZS sram, da ima tako pot praktično na pragu svojega doma, ne, tamle v Bavšici. To pa res ni ničemer podobno. Saj sledljiva je, ampak tukaj, da bi šel pa malo prej, prav malo bolj itek spomlad ne moreš iti, ker je tle vse še v snegu, ampak tukaj si pa nabiralec sklopov. Tudi če imaš dolge hlače, bo en rekel, ja, pa imej dolge hlače. Ja. Tudi tam ti plezajo klopi gor, ne. Tako da, pa niso samo klopi, no, saj gre za vse. Gre tudi za to, vsaj po mojem mnenju, no, kako se ena organizacija predstavlja, pa ima takole pot. Se vem, da ni PZS direktno odgovorna za to pot, ampak ne vem, vem, da v Bornici take poti ne prvošljena, da tole bi Damjan sam naredil pešoka v 2 dneh. Mislim, saj treba samo malo razširiti, malo pokositi, da je to malo bolj kulturno. Mogoče sem malo nejevoljen zaradi vseh kopriv, pa onega, ki sem se zgubil, pa iskal, ampak res zaenkrat mi ni všeč pot, no, tako. Dolina se kar lepo oža. Po kakšni urci sem se pa prvič malo oddaljil od struge in prišel tudi do prvega razgleda. Tole pa naprej gor. Mogoče mi bo pa ta pot še všeč ratala. No, kdo si bi mislil, da bom po takem uvodu prišel do take kulise. Zdaj bom pa kmalu prišel do razpotja. Ena pot gre po mojem tale gor, po tej se bom vračal, druga pa po mojem takole nekam zavije. Pa tam gor na greben pride, pa po grebenu na vrh Bavškega Grintovca. Tukaj na levo se pa tudi ena lovska pot odcep. Ampak glede na to, da že markirana, ni nič uhojena, si lahko predstavljati, kako je lovska. Sem pa vedel, da je tle gor planina, ker je na zemljevidu napisan. Sem pa tudi predvideval, da je voda, ampak na zemljevidu ne piše, no. Mogel bi mogoče kakšen drug zemljevid pogledati. Tako da vam ni treba toliko vode sem gor nositi, si lahko le dotočite. Tukaj se pa prav na mestih se vidi, koliko je bila pot včasih široka, ne. Zdaj pa itak, ko začne tam rast, planice vedno bolj ven hodimo in zdaj gre potka čisto po robu te poti, mogoče pa že izven poti, ki je bila včasih, no. Da, ne vem, a so imeli včasih tudi tle gor mulatjero, čeprav do zdaj nisem videl kakšnih sledi, no. Tukaj pa sigurno prav vidno, da je bila široka pot. Rombon in Kaninsko pogorje. Levo se vidi pa greben Polovnika. Kaj pa to je? Moram prav eno 360 panoramo narediti. Tukaj spodaj so tudi Kluže. Zadaj Loški greben. Tele pa še pogledal, kaj so za eni.
Sem pa zdaj dobil sporočilo od Aleša, danes sem imel plan na Jalovci iz Planice in je rekel napisano, da če bi bil 5 minut hitrejši, da ga bi en podor, sem skalnat podor zgodil in da ga bi sigurno bol, tako je pa bežal pred skalami in tako da si skrivno. Sicer se nekaj potovko, ampak je v redu, k sreči. Je pa že Grega Engelman, ki ima tudi YouTube kanal, kaj je 14 dni nazaj šel tudi, ali pa en teden nazaj, tudi na Jalovc, tam čez Škrbino in tudi, kaj šel gor, je rekel, da kar kamne dol leti, tako da treba kar previden biti. S tem, da previdnost ni vedno zadost, včasih mi treba imeti tudi srečo, ker vem, da Aleš je zelo previden, ki je tudi gorski vodnik, ampak je imel srečo, tako da super. Zelo zanimiv teren je tlele. Kva pa ta panorama. To pa je divje. Sem pa na razpotju, tako kot sem rekel, kjale gor gre Bavški Grintovc, čez sedlo Suha Kanja, 2:40 in šel po mojem kjale gor, za gor, zdaj dol sem pa z leve vračal. Tole pa prijetno presenečenje, da so takole table tukaj gor. Koliko se pa hudo odpira Loški greben. Gor po grebenu so 2 leti nazaj z Andražem prečenje delala. Divja stvar. Prav brutalni vzpon, direktno vzgor. Sem v gorniških nastavitvah. Palcem bo še malo obdržal, ko po mojem, da mi bo še kar prav prišle. Vprašanje, če se bo spodaj koča videla, se bo pa siguren Bricelk videl, najvišji vrh Loškega grebena. Ta video sem pa že v začetku omenil, ko sem šel lanskega gor. Eden vrhuncev lanskega poletja, siguren. Je pa nemarkirana pot, oziroma mogoče celo brez potja. Avto je pa glih na sonce prišel. No, tamle gor smo se pa včeraj potepali. Laška planja, pa pol skozi po grebenu do Kanina, pa dol čez kočo Petra Skalarja, nazaj do Gostca. In z mano sta bila še Martina pa Nina. Ta video si obvezno pogledajte, res to prečenje tega grebena. Eden bolj divjih, če ne zame najbolj divji, markiran greben v Sloveniji, ki sem ga tudi zdaj naredil. In moram pohvaliti seveda Martina, itek. Gre v takih stvareh brez problema. Nina ima pa probleme z višino, pa je šla tudi dobro. Sicer počasi, ampak lepo. Ja, pa danes praznuje 40-ko, tako da vse najboljše, Nina. Čas za panoramo. Če vas pa zanima, koliko imate še do vrha tle, se pa sam Bricelk pogleda, ker sta z Bavškim Grintovcem 1 meter razlike. To je še kar nekaj. Mi pa zdaj spet, sem prebral, mi je Aleš spet napisal, da to je bil podor, da so bile 30-40 metrov velike skale. In pa sploh ne gor proti bivaku, na tej poti. Da to drugače naše planinsko društvo ureja. Sem že javno Damjanu, da je treba iti v izvidnico. Kakšni razgledi. Zdaj sta se pa tudi že Jalovc pa Mangart pokazala.
Aha, tam pa tudi, da ne prepoznam, verjetno je montaž. Poglejte, najvišji zadnji. Pa Kaninsko pogorje. Malo se bo cel greben, ki smo ga včeraj prehodili, videl. Tiste zadnji je pa Kobariški stol. Ja, jaz pa sem za nekaj časa strme klance pustil za sabo in gremo naprej nekaj na sedlo. Ste pa verjetno opazili, da sem že cel cajt v senci. Tole je čist, mislim, zahoden greben je sigurno. Verjetno severo-zahoden, tako nekako. In zjutraj v bistvu bolj severen, ja, pa zahoden. Tako. In zjutraj, oziroma dopoldne, tle zelo prijazno. Za razliko, če greš iz Soče gor, tam pa je pa pakleno. Tukaj je pa pot speljana po takih lepih naravnih poličkah. Kot kaže še tole, pa sem na grebenu. Še ene 2 metra, pa sem na soncu. Pa pa kar nekaj cajta spremljalo. A zdaj ta pogled. Prepoznate tegale, tamle. Krn, ja. Tole pa še proti vrhu. Ampak jaz grem tlele na tole špičko, da zaslužim počitek, pa uživanje še v telem ne preveč močnem sončku, da se malo nagledam teh lepot. Tole grebe naprej proti Svinjakov, kaj smo tudi razmišljali, če ga prišli narediti, ampak tam pol naprej dol se malo zakomplicira s temile borovci pa tako. Tako da leto še ne. Tole pa še za narediti, ko so naložene skale. Upam, da se vidi. Kakšne 20 minut, ko sem tlele posedel, se pa tega Loškega grebena si kar ne morem nagledati. Takrat sva z Andražem sva prišla, upam, da bom prav pokazal, tlele nekje, pa je začel pa deževati, sva šla pa nazaj na sedlo, pa dol, pa notno, pa nazaj dolno. Ker so tako strmi travnati grebeni, enostavno se ni za hecati, če vse skupaj vlažen. Nič, pojdimo gor. Tamle, ko sem počival, sem bil na 1995 metrih, tako da do vrha imam še dobrih 350 metrov. Pa glede na to, da sta še 2 vrhova vmes, je še malo gor pa dol, tako dobrih verjetno 400 metrov, kar je približno 1 urca. Wow, kakšen pogled. Tam na ozadju so pa Mojstrovke. Še pogled proti Bcu. Dobrodošli na vrhu Brda. Približno 2150 metrov visok. Tukaj bomo v Lepeno pogledali. Pol takole zadnje Krnsko jezero. Tole je dolina, ki pelje na planino za skalo, oziroma ne vem, kaj je vas tudi za skalo, se mi zdi tlele gor. Drugače pa tukajle gor, tole po mojem tamle, da je travnik, zadnje pa Travniška dolina. Pol je veliko špiče, oziroma lepo špiče. Triglav, itak. Sem zdaj pregledal, ki je desno od njega pa Kanjevec. Res neverjetno je. Ta pred Triglavom je, spodaj, je Zadniški ozebnik. Kaj lepo je.
Zdaj se pa prav veličastno se vidi. Še malo nižje pokazal, še boljše. Malo vse treba razgledati, pa sapo zajeti. Ja, zdaj se pa vidi montaž. Ja, nekaj pa še dokaj. Tlele pod nami je vas Soča in čakaj, da vidim palco. Takole tukaj so mala korita Soče. Pol tamle, no, a bom, tamle so pa velika korita Soče. In tlele dol, še malo, tukajle dol gre pot iz Soče gor. Dobrodošli na Malmu Grintovcev. Kakšne stene ima. Tale bavški je lepotec, čeprav tukaj na tej strani Trenta. Ne vem pa mogoče, da je pa tudi tam Mali Grintovec, nisem čisto 100%. No, tlele naprej je pa malo večji izziv tale greben. Tole pa je Mali Grintovec, tako da še enkrat dobrodošli na Malmu Grintovcev. Po grebenu sem prišel do tazga lepega razgleda, ampak da je pa tukaj ne 20-30 metrov, ne 20 je verjetno stene dol, tako da moram malo nazaj. Spet sem našel markacije, zdaj pa sledim na BG. Tu na steno odprej. Je kar nekaj poplezavanja tlele. Zdaj je gor. Čist malo še. Ne morem verjeti, nekdo je tudi na vrhu. Z Davidom sem malo poklepetala, tako da dobrodošli na Bavškem Grintovcu. Je pa tudi David spremlja kanal. In on je pa tudi med potjo gor se mi je že zdelo, da nekdo pred mano hodi, ker je čisto sveže sledi so bile, pa nisem vedel, da je danes ali včeraj. Ampak zdaj gre pa dol, gre pa v Sočo. Tako da jaz pa imam plan semle dol iti.
Tole je še selfie z vrha. Sedel sem zihar 45 minut, čist mir. Tako da sem cajt malo razmišljati in tudi David, prej, ko sem se pogovarjala, je rekel, da on razume, da tale grebenska dol, ki gre, da ni zaprta, ne. Da je una zaprta, ki je proti Bavšici, oziroma proti zadnji Trenti. Tako da jem šel dol, ker ta grebenska je precej krajša, ne. In bom, po mojem bom šel grebensko, no, bomo videli. Čist po feelingu. To je pa to. Gremo dol. Tamle malo naprej se pot proti Soči dol odsep. Jaz pa par deset, ne mislim, kaj se 20 metrov tlele, evo, pa za kanjo. Ja, preden zares začnem spust, pa tale pot dol, v zadnjo Trento sem že šel, oziroma smo šli 3 leta nazaj, Ivo, Luka pa jaz. V Sočo sem šel pa lansko leto, bo vse, oba videa, pa še kakšen drug bo v opisu, tako da, ko končate z gledanjem tega videa, obvezno ga pogledati. Nekaj klinov je tudi v pomoč. Tudi jeklenica je v pomoč. Tukaj je en tak kar zanimiv detajl. Vidite, da je tudi malo vrviv za pomoč. Se pravi, tele skobe, ali ko se temu reče, tukaj je odbit dol. Markacija je, se pravi, v tisto stran nekaj moram iti. Tole dol, pa pol Bavšica. No. Gremo gor, gremo gor. Tale spust smo prav par takih zanimivih detajlov, ne. Na primer, da se splazaš skozi tole luknjo. Ko smo šli, se je Ivo skoraj zataknil tle noter. Meni se pa danes ne da nahrbtnika dol dati, bo kar čez splezal. Počasi se bližam razpotju. Kakor jaz razumem, tukaj je bil podor, se pravi, tale del, zaradi tega je pot zaprta, ne. Tukaj pa zdaj razpotje. Če še od spod pogledam, pot je mogla iti včasih tlele gor, tako nekam v skalo, pa pol prečila, pa pol naprej gor, ne. Pa se je pa tole tle utrgalo, pa izgleda še višji malo, ampak ni pa zdajle v trenutnem stanju, ni problem tle čez priti. Prejle sem rekel, da je tukaj razpotje, pa ni. Sem se spomnil, da treba še tlele čez iti, pa je pol razpotje. No, tole, zdaj je pa razpotje. Desno se gre dol z melišča. Zdaj, če bi hotel iti tle dol, mogo komplet ta melišča prehoditi okoli in tam dol se na pot pride in pa bi nazaj šel na sedlo. Tukajle pa zdaj samo pogrebeno čez, pa upamo, da bo šlo, no. Roko na srce, tukajle kaj prav pretirano zahtevnega ni bilo, no, za zdaj. Zdaj moram tukajle okoli tegale trebuha okoli. Pa me pa še tole čaka. Tam se pa že potka gor vidi, na drugi strani pa dol. Kakšna lepa sled prek melišča. Zdaj sem pa tole zadnjo skalo, pot pa dol pelje, pa izgleda, da bom dol nekje prečil. Zdaj pa, ko imam še čisto sveže vtise, veliko je, kar nekaj jeklenic, tako da pa klinov,
In sploh če šel v drugo smer, ne je bilo nič pretirano zahtevnega. Je pot itak demarkirana kot zelo zahtevna, ampak ni pa nek presežek. No. Tako kot, naprimer, včeraj, ko smo šli iz Laške planje na Kanin, tam je bilo za moje pojme en nivo več, kot naprimer to, ali pa pot na Jalovec, Triglav in podobne gore. Ker tam ni bilo pa tudi enega varovala. Ne. Tle pa en klin je sicer spulen, ampak nič ne spremeni, ker je na takem mestu, da nima neke funkcije. Tako da gremo naprej pogledati. Po 21 metrih spusta, tako da pokažem, da si ti mogoče tisto bo šel malo lažje predstavljal, nas pa ta sramežljiva markacija spet povab v prečenje stene. In zdaj po mojem bomo potem prišli okoli do sedla, kjer se bomo pol levo dol spustili. Imamo še malo jeklenic, pa še nekaj se moramo spustiti. Pa gre kar navpično dol. No, tale del pa zgleda malo večji izziv, ne. Sam je skozi jeklenica. Tako da vam pol povem, ko skozi pridem. Pišu, kaj taki divji konci so tlele. Je pa tale del, ki sem ga zdaj češal, je, če boste imeli samo varovalni komplet, po mojem se boste želeli pripeti, no. Tisti, ki se pripenjate. Pot sicer ni označena kot ferata oziroma zelo oziroma zavarovana plezalna pot, ampak po mojem je tale, da toliko težkega ali pa toliko tehnično zahtevnega odseka na Hanzovi in na eni in na drugi, se pravi na Malomojstrovko ali pa na Prisojnik, da jaz se ne spomnim, da bi bilo. No. To je pa to od naše zelo zahtevne poti. Tukaj naprej, se pravi, gre pot, lahko tle obiščete razne nemarkirane 2000-ake, drugače pa malo nižji, če se spustiš in začneš pol levo prečenje proti zavetišču pod Špičkom. Ful lepa pot, ampak na koncu teh travnikov je en detalj, ki moraš vedeti, kam zaviti. Tako da tudi tisti video bom delil z vami. Dol je pa zadnja trenta, tudi tlele je planina za potok, pa dol za Potoški slapovi. To je nekaj najlepšega, kar lahko vidite pri nas v hribih ali pa sploh v Sloveniji. Z tele smeri sem prišel. Ta spodnja pot oziroma ta spodnje poti sem tudi že povedal. Jaz grem pa tukaj le čez. Še zadnji pogled v zadnjo trento, pa pri Triglavu, pa gremo nazaj v Bavšico. Gremo še en pogled navzgor, ker mogoče, ne? No, to sem pa že pokazal. Še en pogled nazaj. Kakšni ogromni balvani so tlele. Nekaj takega izgleda, da vam se Aleš videl v podoru. To je pa najhujše za psiho, takole, ko se spuščaš, pa vidiš v bistvu, praktično vidiš na svoj avto tam daleč v dolini. Ja, seveda, ti pa hodiš, avto pa še zmeraj daleč pa daleč. Tukaj ne mora biti pa pozimi zelo vesela. Ima še eno tobogan čist do doline, po mojem. Tlele se še boljš vidi. To, o čemer sem glih kar govoril. Po telih hmeliščih se zelo hitro napreduje. Prišla nekje v Sloveniji snežišče še po 2 evre, oziroma tole je kar nekaj urja 700, po mojem. Sem si dal malo snega pod kapo. To pa je zdajle hlajenje, klima. Še pogled nazaj. Zdaj bomo pa vsak čas že na razpotju in se bo moja krožna pot zaključila.
Aha, evo, si že tle. Sem že tle. Tako da 2 ure 20 do Bavšice. Počasi se bližam džungli. Ampak še prej bom prišel do planine. Kaj si hit pozabil me, da je bila džungla tudi po planini. Zapuščam tole luštno planinco, pa gremo naprej. Ne vem, ali se mi sam zdi, ali je potok precej glasnejši kot zjutraj. Seveda se sneg gor bolj topi zdala, ne vem. Čist možno je, ne. Kakšna divja struga je. Sem pa zjutraj rekel, da tukaj za 2-3 ure sonce posija, ne. Malo več časa sije. Tega pogleda sem pa neznansko vesel. Vesel sem, da sem v avtu. Zaprl siloma grozdje. Pičim zdajle na koritnico, se noter vrštu velika korita, pa tam zaključek naredimo. Tole so nekje 70 metrov globoka velika korita koritnice in na koncu teh korit se gremo odkopati. Tle not pa prav še nikoli nisem bil, tako da grem zdajle pogledati. Pa gremo dol. Tole si bom pa enkrat prišel pogledat, ker si res moraš čas vzeti za brati. Zdaj sem samo malo preletel. Ful zanimive stvari. Pa gospod mi je razložil, kaj je ta tunel. Pod Klužem je en tunel. In če ste gledali Soško pot, ko so šla z Emo, so tudi en tunel pri koritih. Pri enih koritih je tudi en tunel zvrtan in je tako, kaj ta tunel tle dela. In mi je razloženo, da so Italijani imeli načrt zaprt tukaj zapornice postaviti in poplaviti celo dolino gor in pol skozi ta tunel nekam vodo pošiljati, v glavnem zaradi elektrike in obe dolini. Tako da tudi dobro, da smo jih pregnali od tle, da imamo tako lepo Soče, kakršno je. Tole je tunel. Jaz sem pa v ta tunel šel 3 leta nazaj, ki še ni bil zaprt. In na koncu prideš, sred korit prideš ven. Tako, pa če luknja in gledaš, kaj je zdaj to, ne. In sem pa vzel tudi jamarsko opremo, sem se dol spustil praktično do koritnice, ampak sploh ne vidiš nobenega smisla tega tunela, no. Zdaj, ker mi je gospod razložil, pa če, ampak zdaj imajo pa tako, da imajo podes noter, lepo, da se hodi po suhem, in na koncu tudi so en podes naredili, da v bistvu prideš v korita noter, no. Tako da moram še enkrat iti pogledati zdaj, kako je, no. Tako da to se tudi splača
po mojem pogledati, če imate radi zgodovino, pa da vidite, kva vse so delali tle Italijani. No, tukaj se bom kopal. Frišno je, frišno. No, tazga zaključka pa še nismo delali, da sem sred vode, da se hledi malo noge, regeneracijo delam za noge, pa dajmo povedati, kaj v turi. Super tura, mogoče zdaj za dol sem videl, mislim, pot je dejansko slaba in tukaj bi lahko Planinska zveza malo lepše zrihtala, glede na to, da so tam, ampak mogoče sem bil malo preoster, ker dejansko je tak teren, da rata džungla, no? Ampak če bi se to enkrat, dvakrat na let pokosili, bi čisto drugače izgledalo. Kar se pa ture tiče, pa vrhunska, res. Malo sem bil že, nisem bil najbolj navdušen, ker sem bil skozi noter v dolini, ampak pol, ko sem se gor dvignil tam nad planino, pa ki je prečil proti grebenu, je pa res se pa vse odprl in take razglede, ki jih malo kje dobiš. Drugače, vzpon tehnično je zelo zahteven, predvsem ta zgornji del od Malega Grintovca proti Velkmu, tam je zahtevni del, drugače nižji dol sploh ne. Spust dol je pa zelo zahteven ali pa zelo zahteven. Predvsem ta zgornji del, tisto prečenje tistega grebena, tam je kar zalogaj. Pa spust dol, se pravi od sedla dol, tiste pa čist, je pa rečemo lahka pot ali pa delno zahtevna. Zdaj me pa že noge zebe. Tako da res še ena vrhunska tura, všeč mi je spet, ker sem malo zaokrožil, malo sem spoznal tisti konec, imam še ene par planov v Bavšici, tako da mi je res super. Kakšno majčko kupite, nimam je gor, kakšen prispevek še za dron, hvala vsem, ki ste že prispevali, hvala vsem, ki komentirate videe, ki lajkate, ki me ustavite, lep pozdrav Dejanu, oziroma ne Dejanu, ampak Davidu, ki so se gor srečala. Ja, še to, David mi je rekel, da je en mesec pa pol nazaj šel do te planine gor in da je bila pot čist zaraščena, tako da je bila zdaj ful uhojena in je bil on tako prav navdušen nad njo, jaz pa tako kontra, ampak ja, ko bi šel bo, če bi šel en mesec pa pol nazaj gor. To, nič. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, uživite. Še tale poletje, kar ga ostavi, pa jesen pa naprej. V glavnem, se kmalu vidimo. Čau.